Akcija. Akcija. Reakcija. A vas zanima, kako daje nastaja? Kako, a veš, ta scena, pa lučke, pa to vse, ne? Pa kak mi izgledamo. Ja? Ne tako zdaj. Ja. Meni sta ful lepi. Ja, ti nisi slabi pa. Ok, poglejte si. Moje ime je Robert Brožič, sem režiser kamer na oddaji Znan obraz ima svoj glas. V studiu Znanega obraza imamo 10 kamer, a ne, s tem tudi 10 kameramanov. V sredo recimo imamo vajo in na tej vaji vidimo samo iz enega zornega kota vse skupaj, tako kot da bi šli v teater in bi se usedali in bi gledali predstavo. Moja naloga pa je, da tem kameramanom razdelim, kako bojo v bistvu postavili plane, kdaj bo šla kjera kamera noter, zato bomo videli vsak element. Elementi so pa luč, kreativna grafika, stage pravzaprav, se pravi to, kar naredi Miha Krušič, a ne? Zdaj pa odirigiramo se skupaj in gledalc vi to da, tako kaj mora videti. Malček več, 5% več. Zdravo, jaz sem Nikola Podlesnik, ki sem oblikovalec oči na oddaji Znan obraz ima svoj glas. Se pravi, da opravljam z vsemi lučmi, ki jih vidimo v zadju preko mešalnega pulta. Se pravi, na Pop TV-u nas je nekje 8 lučkarjev. Od tega imamo 4 fantje, ki so skozi na višini in so vsak za svojo lučjo, ki skrbijo, da je vsak tekmovalc lepo osvetljen med nastopom. Ostali sektorji smo razdeljeni tako nekako na belo luč, ledice in pa efektno luč. Govorimo nekje cca 80 luči, ki jih je treba postaviti tako, da vsaka kamera potem dobi enako količino svetlobe in da gledalec na TV-ju vidi povsod identično sliko.